No, ledvični kamni povzročajo precej neprijetne težave in tisti, ki ste jih že daj imeli, veste, o čem govorim. Najpogostejše oziroma najbolj neprijetne so te ledvične kolike, boleči ledvični krči, kajti namreč gre za potovanje kamna po sečevodu. To je pravzaprav kot tanka cev, ki je obdana z nežno sluznico z notranje strani. Kamen pa ni perfektno v krogu, ampak je velikrat zelo nazobčan in to seveda reže po notranji strani sluznice izjemno boli. Namreč sečevod skuša ta kamen iztisniti v mehur in se seveda krči sprošča in seveda te krči so lahko izjemno boleči. To je pravzaprav vodilni simptom pri takih težavah s kamni. Sicer pa gre za težave z uriniranjem, lahko nas žene pogosto na malo potrebo. Lahko ob tem, seveda, kot sem že povedal uvodoma, pri takem potovanju kamna pride tudi do poškodovanja sluznice in v tem primeru seveda lahko tudi zakrvavimo, tako da vidimo kri v urinu, tako da ko jo zagledamo, je to že razlog za obisk zdravnika, ne odlašamo. Pride seveda lahko tudi do slabosti, bruhanja, lahko se pojavi tudi mrzlica, povišena telesna temperatura. Vse to so lahko znaki oziroma simptomi, ki spremljajo težave z ledvičnimi kamni. Farmedika, vaš partner pri zdravju.